takole, vse skupaj en lep pozdravček na Facebooku in pač kjerkoli nas boste pa kasneje tudi gledali. Moje ime je Barbara Mali in z mano sta Polona Plešec pa Saša Dedič. In danes, kot smo že najavili, bomo klepetali malo o tem, kaj pravzaprav so temelji skreirali v našem življenju oziroma kaj še kreirajo v naših življenjih. Torej, Polona pa Saša sta obe že bili na temeljih, obe sta bars facilitatorki, ne vem, mogoče sta že bili celo večkrat na temeljih in jaz bi vaju raz vprašala, kakšna je vajna izkušnja, pravzaprav kaj so temelji sami kot seminar skreirali v vajnem življenju in kaj še kreirajo? Kjera začne? Ok, bom jaz. Jaz sem si podarila temelje za rojsten dan prvič in to je bilo tako najboljše darilo do zdaj. Ker res te 4 dnevi so bili tako totalno nori in toliko enih neumnosti, toliko enih omejitev, toliko enih starih stvari se je razbil, da se mi je lahko life skreiral čisto na novo. Sem tako itak vsak access class, ki se ga udeležim, itak to naredi. Ampak ta je bil tako res moj prvi advanced class, mislim, se itak prvi advanced class, ne, ker se ga udeležiš po barsih in to je bilo tako sploh, ne vem, kako naj to sploh z besedami povem, ampak totalno noro, res novi temelji življenja, no. Ni to kar nekaj, ki se reče, da dobiš nove temelje, res dejansko dobiš nove temelje in lahko kreiraš svoj life na čist drugem nivoju. Mogoče tako, recimo, poveš mogoče kak tak konkreten primer, kaj se ti je recimo tako, kaj se ti je spremenil takoj po temeljih, recimo, ampak vemo, da pravzaprav temelji so eno tako darilo, ki še vedno pol podarja, pač ne glede na to, pač, ko se udeležiš, pač tiste 4 dni je itak bomba, ki te premakne tako, potem se pa to pač ta sprememba širi, a ne, povečuje. Ampak koliko si ti, naprimer, po teh 4 dnevih, koliko si videla, kako spremembo si takrat ti videla? Ker je že tako neka sprememba, običajno. Ja, meni je bilo že takoj, že prvi dan. Mislim, meni je bilo čist še več radosti, še več lahkotnosti, pa moje funkcioniranje v bistvu vseeno, ker tako, ne vem, ok, res je že 1 leto od tega, tako težko povem ful konkretno, ampak meni se je vse spremenilo. Jaz sem bila vsak dan čist druga. Vsak dan od 4 dni. Prvi dan sem bila čist druga, potem drugi dan sem bila spet čist druga in tako po 4 dneh to je bilo res nov life, no. In en tak, še več tega zavedanja, da res lahko vse spremenim, vse skreiram, kar si izberem in ja, v bistvu sem pol po temeljih sem dejansko postala bars facilitator. Ja, to se mi je spremenilo, evo. To se še dobro, da imamo tale klepet. Ja, da je bilo tako glih, manj kot 10 dni po temeljih. No, nekaj tasga, nekaj tam okoli 10 dni po temeljih. Ampak ja, v bistvu že na temeljih sem vedela, ja, to si izberam in potem sem si skreirala 2 delavnice v ful kratkem času in ja. No, da želiš pravzaprav to predajati naprej. Ja, to mi je bilo, pa itak sem že prej vedela, ampak sem se še malo držala nazaj. Pol po temeljih mi je bilo pa samo to, ja, let's go, nikaj čakati, gremo. Super. Kako pa ti, Polona, kaj pa se je tebi spremenil po temeljih? Takoj po temeljih, recimo. Bom se še tle malo navezala, no, tudi na to, kar je rekla Saša, ker sem v bistvu isto tako naredila, da sem po temeljih začela bars delavnice takoj voditi in v bistvu spremenilo se mi je to, da jaz sem na splošno tak perfekcionist oziroma sem že manj perfekcionist in to se mi je začelo dejansko tudi s temelji, no, da sem si kar upala se podati, ne glede na to, če ni vse tako po vseh regalcih, tako, kot bi morali biti, ne, ker včasih vem, da pač tudi nisem tako edina taka, ker ljudje kar nekaj čakamo, da bo vse popolno, ne, da bomo začeli, pa lahko čakaš celo življenje. Ja. In v bistvu
so mi te temelji in tudi ti, kar sva se dejansko pogovarjali, mi je bilo v navdih, da sem šla enostavno v akcijo in začela in uspešno nadaljujem še naprej, no, tako. Pa jaz recimo tudi, kaj se mi je takoj po temeljih tudi spremenil, jaz že, ko sem šla na temelje, pa tudi že, ko sem šla na bar delavnico, sem imela tako ena določena področja, ko sem vedela, da želim narediti premike. In se mi zdi tudi tako, če prideš na temelje, ne, ko imaš lahko, poveš pač facilitatorju, če imaš določene stvari, ki jih želiš nasloviti, ne, in se pol to dejansko tudi bolj pogleda. In moje področje je bilo recimo področje denarja, pa področje odnosov. In meni se je to začelo potem, se pravi področje denarja, področje posla, področje odnosov, takoj spreminjati. S tem, da denar zelo hitro, odnosi malo zamikam, tako se mi zdi, da odvisno, ene stvari se prej, no, ene pa malo kasneje, ampak tudi v bistvu že odnosi, pa to dojemanje odnosov, ne, ko imaš tudi dejansko in družina in kakšna so intimna razmerja noter, že takoj v bistvu te neke omejitve, iz katerih si prej deloval, podreš, ne, pa tudi ne samo v partnerskem odnosu, pa v drugih družinskih odnosih, tudi v odnosih do svojih otrok, ne, kakšen si ali pa kakšen bi moral biti, vse to se nekako postavi na novo, malo obrne in predvsem dobiš več ene lahkotnosti in tega, da se ne sodiš. Vse to dejansko že tudi v bar delavnici se začne dogajati, ampak se mi zdi, da potem s temelji še več teh sodb do sebe, pa tudi do drugih odpade, no, pa nekih omejitev, iz katerih delujemo na področju ali posla, odnosov. Pač to je bilo zame, no, finance. Čeprav to se mi zdi, da so ene taka 3 področja, ki so tako velikrat, a ne? Ja, mislim, ker tako zanimivo je, meni je pač zanimiv, zato vas sprašujem, zato ker je pravzaprav vsak dobi nekaj drugega. Vsak dobi nekaj svojega, ne, tako enim je tako res ful več radosti, enim se res takoj finančna situacija začne spreminjati, tako vsak pač nekaj druga dobiva in pa s časoma se pa še seveda tudi druge stvari začnejo spreminjati. Najprej, mislim, se mi zdi, tisto, kar si najbolj želel, tisto, kar se ti tako, kjer si želel največ premika, ne, potem pa tako, pol pa z orodji, ne, ki jih dobimo na temeljih, ne, pa z novimi pogledi, ko se nam zašiftajo pogledi, pravzaprav začnemo pa tudi spreminjati vse ostalo. Tako da me pa zanima, glede na to, da dobimo na temeljih stotine orodij, koliko vidve to implementirata v svoje življenje, ta orodja? Jaz dejansko sploh ne vem več, kjer je iz temeljev. Aha, ja. To so vsa. Ne, res, kjer pa so iz temeljev, mislim. Kaj tako uporabljam vse na polno. Še nekaj, no, sem se pa prej spomnila, ker je Polona omenila odnos do sebe. Aha. Spremenili, ja. V bistvu takrat, po mojem sem na temeljih prvič slišala vprašanje, kaj bi bilo potrebno, da prejmeš celotno sebe. Aha. In je bilo meni tako, in mi je tako odprl nov svet. Ja, odnos do sebe se mi je ful spremenil. Ful sem se nehala obsojati, tako res ful razlika od prej. Ful sem se nehala iti drame in ful sem bolj stopila v svojo moč. To, ja. Wow, super. Drugače od orodij pa res, daj spomni me malo, kaj... Ja, veš kaj, mislim, zato sprašujem pravzaprav zato, ker jaz sem tako pač, ko zdaj gledam vse to, a ne, dejansko jaz vsak dan uporabljam ta orodja, ki so na temeljih. Vsak dan. In tudi vse to, kar sem spremenila v svojem življenju, sem vsem tem, kar sem dobila na temeljih. Torej, vsa ta orodja, ki sem jih dobila na temeljih, v bistvu, ki jih vsak dan uporabljam in se pravzaprav samo sebe se facilitiram. Ne? Torej, za tiste, ki pravzaprav ne veste, kaj pomeni to facilitacija, dejansko se nekako olajšaš neko vrnitev, neko tisto, kar resnično si, da odstraniš tiste stvari, kar nisi in da dejansko greš, mislim, ja, pač jaz to tako vidim, da dejansko postaneš tisto, kar resnično si, pod vsemi temi nekimi prevzetimi pogledi, nekimi odločitvami, nekimi posnetimi resničnostmi. In jaz sem totalno spremenila svojo finančno situacijo
in to bomo tudi še drug teden bomo imeli en Zoom na to temo, tako malo daljši, kjer bom delila pravzaprav res vsa orodja iz foundationa oziroma iz temeljev, ki sem jih uporabila, da sem spremenila res vse. In zdaj vidim, zdaj se pa lotevam drugih področji. Zdaj, to je bilo recimo za mene, bilo to eno tako poglavitno področje, ki se mi zdi, da tako pač za mene so nek temelj, pač, na katerem pa tako, da lahko druge stvari lahkotnejše ustvarjam. A dobesedno, res, ko sem gledala, vsa orodja sem dobila v temeljih, na temeljih, da sem lahko to naredila. In tudi zdaj, ostale stvari, tudi, mislim, mogoče, kakšne stvari so se mi na začetku zdele, tako, ko sem jih slišala tam na temeljih, a ne, so se mi zdele tako, mogoče tako malo čudne, a ne? Ne. Meni pa ne. Tako se mi zdelo, ojoj, ne, ampak dobro, sem dosti tako pač širokega duha, če le temu tako rečem, se ajde, ne. Ampak zdaj bolj, ko živim ta orodja, bolj, ko jih uporabljam, bolj vidim, koliko je to dejansko, koliko so to res koliko je pač res to, kar pač tam dobimo, ne, oziroma kar piše v tem priročniku, kar delamo na samih temeljih, o čemer govorimo, in tudi koliko ti pogledi, pravzaprav nekaki drugačni pogledi, oziroma neka drugačna vprašanja, iz katerih sprašujemo pri kreaciji nečesa, dejansko naredijo neke stvari, da res funkcionirajo. Kar prej recimo totalno ni nič funkcioniralo, pa je bilo tako, ne vem, trdo vse, zdaj pa tako vse. Ja, pravzaprav tako, pa vidiš kasneje, da dejansko je to res. Določene stvari, a ne, ko so nam jih tam rekli, ja, pa pač ti kot bitje, recimo, bi moral imeti veliko več za delati, veliko enih več kreacij, veliko več enih projektov, veste, koliko se meni se zdi, že ful delam. Ne, ampak dejansko, pol s časom, ako res začne, recimo se jaz sem začela ful dodajati še stvari v svojem življenju in zdaj, recimo, bom rekla, šele vidim, kako kapaciteto imam kreiranja. Ko prej sem mislila, tako jaz pač ne morem več delati kot to, ampak zdaj mi je pa tako, ful dober in vse se res prav, vse se tako širi, razvija in ja, pa tako, ko gledaš za nazaj, ne, vidiš, da dejansko to, kar so ti takrat rekla, oziroma neko orodje, ki si ga dobil, ali pa da dejansko, ja, to je to. Čeprav je bilo takrat malo tako, pač, ne vem, če je tole glih ti res, a ne? Ja, ampak dejansko, to pa vidiš, da, ja. Kakšna stvar, ki ni šlo čisto skupaj, pa tako, nisem zihar, če je to glih res zame, pa tako čez čas vidiš, kaj se ti tako sestavil skupaj, pa okej. Ja, ali pa tudi recimo določeni pač tako pogledi pri, recimo glede odnosov ali pa kaj, ne. Naprimer, vem, da je ena stvar, ki je v temeljih, v kateri se pogovarjamo, kako je pač, ko recimo pri seksu, ne, torej prvič je za zabavo, drugič smo že v odnosu, ne, torej že gledamo, kaj smo zdaj s to osebo, tretji smo pa že kao poročeni, pa ste, ne, tako pač zdaj dejansko, pa greš, pa sprobaš ali pa pogledaš neke svoje situacije za nazaj in vidiš, da je dobesedno je bilo tako, ne, in pravzaprav tudi, koliko dobiš neke širine oziroma upustiš nekih pogledov, neke sodbe, da lahko dejansko začneš kreirati stvari čisto na drugačen način. En kup enega balasta, enih stališč. Ja. Kdo ve koga, kje smo jih pobrali, v katerih vse življenjih. V katerih življenjih, ja. Ko to začne odpadati in si res tako pol tak nov prostor. Wow. Ja, a lahko le nekaj dodam, kam je tako ful mi je zanimiv, ka potem še kasneje, ne samo pa mogoče še po drugih temeljih, ali pa tako, kakšne stvari pridejo tako z zamikom, no, in to, kar si zdaj omenila, ta prejšnja življenja in tako, kar delamo v bistvu, vse to lahko poveva, ne, da se v bistvu tudi stvari, kakšne zaveze za obljube, a ne, da se v bistvu počistijo te stvari, ker sploh se ne zavedamo, koliko imajo lahko kakšne stvari, mi ne vemo kognitivno, ne, kaj se dogaja, ampak je mogoče kaj od tega, ne, in potem sem gledala neki, v bistvu eno religiozno sekto, v bistvu tako en dokumentar, mislim slučajno, ni bilo slučajno, na TV-ju in sem tako slišala, kako tam podpišeš pogodbo za 1 milijon let ali nekaj tajnega.
In potem, ko je glik Bog, a veš, in potem je tako, ko je krat Godzillian, a ne, pa tako, in še zdaj se naježem, ko to rečem, ker v bistvu je res eno zavedanje, ki ga ima Gary, a ne, zakaj pač delamo te stvari, ki jih delamo v temelju, zakaj čistimo, da imamo res potem, ker kaj ve, kaj smo mi vse delali, ne, v prejšnjih življenjih, in čim smo se to upali, in nas to zdaj drži nekje ujete, ne. Ja. Tako da, ja. Ja, pa tudi telesni procesi. Meni To pa je ta. kot čist hudi. Meni je bila recimo biomimetična mimikrija, Ja, meni. tako nisem nič posebnega pričakovala in potem, ko sem prejela prvič proces na temeljih, meni je bilo tako what? Tako čist me odnesel, bila sem povsod. Še tako spomnim se, da sem prav rekla, kje sem pa jaz bila zdaj? Pa je rekla facilitatorka, mogoče povsod, a si mogoče neskončno bitje? Wow! Ja, to so, tudi to, recimo jaz, ko sem gledala, prav tudi te telesne procese, ki jih dobimo na temeljih, oziroma ki se jih udeleženci pač naučimo na temeljih, jaz to skoraj dnevno uporabljam. Ali celični spomin, ali demolekularno manifestacijo, ali malo hrano spremenim, ko mi ni okus všeč, ali danes recimo sem bila pri zobozdravniku, pa sem dobila pač lokalno pač to anestezijo in sem si pa demolekularno manifestacijo delala, pa celični spomin je, da je to vse zginalo, pa biomimetično posnemanje, to si tudi sama sebi si zaganjam, ne, za vse tiste, ko ne veste, dejansko si lahko tudi sami sebi zaganjate, tudi MTVSS si ga lahko sam zaženeš, se pravi je seveda bolj potenten, bolj dinamičen, če ga delamo z nekom drugim, ampak vse to dejansko lahko sami na sebi uporabljate. Ja, jaz imam čisto hudo izkušnjo s celičnim spominom, ker sem ga sama sebi delala, ker sem se butanila v prst na nogi na Baliju, ampak res tako orang, še nog mi je šel dol, kar res boli. In ker sem že videla v glavi, ok, zdaj sem za par tednov, bom lahko sam ležala, ful dober, pa sem bila pa tako, ne, podem pa posetom. In sem si zagnala proces zvečer pred spanjem in naslednje jutro je bilo tako skoraj da nič. Ja, to je... Vedno prej, kadar sem imela tako poškodbo, to se je vleklo še tedne. In to je bilo v par dneh, je bilo kada ni nič. In podobno sem imela pa še z MTVSS-om, to je bilo pa tle v Sloveniji že, sem se pa tudi butanila, jaz sem imela tako par zanimivih teh stvari z stopali in koleni in prsti na nogah in tako. Sem se tudi poškodovala prst na nogi, pa naslednji dan sem imela izmenjave, celodnevne sem gostila in jaz sem jih hotela že odpovedati, ker me je toliko bolelo, da mi je šlo na bruhanje in komi sem šepala po stanovanju. Ampak pa sem rekla, ok, ne, gremo sfurati to. In naredila sem 2 osebama MTVSS, to je tudi proces, ki se ga naučite na temeljih. In jaz sem opazila po teh 2, pa nisem jaz ležala, nisem ga jaz sprejemala, tako da bi jaz ležala, ampak sem ga jaz podarjala več 2 osebama. In po drugi seansi sem jaz opazila, da jaz lahko normalno hodim. Aha. Čarobnost tega podarjanja in prejemanja. Ja. Torej, ko ti nekomu zaganjaš, hkrati ti prejemaš. To je, wow. Tako da, koliko je lahko boljš kot to? Čakaj, tule sem želela pogledati nekaj komentarčkov, se mi kar pržge pol, samo da malo naslovimo. Ja, ekola. Tule sprašuje Nina 17.8. Ja, pač jaz mislim, to, ko imamo v tem avgustu temeljev, jih še nisem imela nikoli, kar 3 temelje facilitiram in sicer od 10. do 13. avgusta v Ljubljani, pa od 17. do 21. v Mariboru in potem od 24. do 27. na Rodosu v Grčiji. In tile 2 prelepi punci bosta z mano, bosta prevajali v slovenščino. Tako da vsi lepo vabljeni, tisti, ki še tudi ne veste, kam bi se podali za tole poletje, kaj če se kar na Rodos, pa da prešiftate in spremenite tam celo svoje življenje. Tako da lepo vabljeni. Če nimate še slučajno bars delavnice opravljene, to je pogoj za udeležbo na temeljih, zato ker se na temeljih tudi izvajajo barsi.
ker pač bar si omogočijo, da vse to, kar tam procesiramo, facilitiramo in vi opuščate neke stvari zraven, še razmišljate in bar si to omogočijo, da se pa bitje, ki je toliko enih stvari upustil, lepo zintegrira s telesom, tako da omogoča lahkotnost, tako pravzaprav tak lahkoten prehod. Tudi ni, recimo tudi to je meni všeč pri Accessu, da dejansko so stvari lahkotne, da ni nekaj na hard, da ni nekaj tako, da moraš nekaj trpeti, pa ne vem, moraš iti nekaj podoživljati ali pa ne vem kaj, ampak z vprašanji to privzdignemo energijo teh nekih omejitev ali pa zavest nekih prejšnjih življenj, stvari, ki jih imamo in podem pok in stvari zginejo. Kako je lahko še boljš kot to. Tako da, ja, če nimate bar z delavnice, torej jaz imam eno 15. avgusta v Komendi, če pa bi kdo želel imeti v Ljubljani, pa je Saša rekla, da se na njo pridete. Lahko mi kar pišete, lahko naredimo po naročilu, jaz nimam trenutno razpisanih, ampak z veseljem naredim, tako da me lahko kontaktirate in se dogovorimo vse. Ja, drugač pa tudi... Izgovor, da se ne gre na temelje. To ni izgovor, ne. Ja, torej, glede Rodosa sem pa še mislila to, da se tudi obrnite, prosim, na nas, če imate kakršnakoli vprašanja glede pač potovalnih informacij, tudi enih par agencij v Sloveniji organizira, vsak teden imajo lete organizira na Rodos lete, to je Intelekta, pa Kompas, pa še kakva bi se našla, tako da pa vse ostalo, tudi kar vas zanima, se lahko obrnete na Polono, ali pa na mene, na Sašo, tako da vas podpremo pri vaši dejansko spremembi, torej da spremenite dobesedno temelje svojega življenja, oziroma da začnete čisto na nekih drugačnih, novih temeljih ustvarjati svoje življenje in spreminjati vse tisto, kar trenutno za vas ne deluje, oziroma bi radi, da bi bilo drugače. Ok, jaz se vam zahvaljujem, Polona pa Saša, potem tudi vsem vam, ki ste spremljali naš Facebook live, se opravičujem, ker smo pač malo zamudili, ampak vsaka nova stvar je tako, pač je nova, treba usvojiti, ampak za naslednjič zdaj obvladamo, tako da zdaj nas še bolj. Lepo se imejte, pa čau, dio. Čau. Ekola, jaz moram pa tudi šibati, imam še zelo en klic naprej. Čau. Čau. Mogoče bi lahko malo pošerali, kaj, bom jaz pol malo. Še snemaš, veš? Še kar snemamo, aha, čakaj.